No, z nami pa je že predsednik športnega društva Tuhin Matej Tonin. Kako to, da ste se odločili sodelovati pri tej košarkarski tekmi? Ne, v začetku povem, da športno društvo Tuhin zelo v redu sodeluje z športno-kulturnim društvom Mekinje. To gre zdaj že za kar dolgoletno sodelovanje. Oni se redno deležujejo naših športnih aktivnosti, prav tako jih pa mi podpiramo pri njihovih aktivnostih. In ena izmed takšnih stvari je tudi to, da bi oni končno dobili svoje športno zunanje igrišče. In prav ta namen smo že pred enim letom na športnem igrišču v Zgornjem Tuhinju odigrali 6-urni maraton, da bi spodbudili pristojne, da bi se igrišče vendarle zgradil, ampak ker niti do letos ni bilo nič storenega, smo se pa tokrat odločili, da naše prijatelje iz Mekin podpremo tudi v Mekinah in da tudi tukaj v znak protesta odšpinamo vsi skozi maraton. Jaz upam, da se bo končno te premaknili in da Mekinčani čim prej dobijo znanje igrišče. Če ne predstavljajo čez 2 leti, ko bojo lokalne volitve, a ne bo treba že kaj pokazati tudi občinski upravi, jaz upam, da je kaj za Mekinje naredila. Če ne bo spet tak slab rezultat, kot je bil pred 2 letoma, ne? Jaz upam, če ne drugega, da bo občinsko upravo vse lokalne volitve, da bojo spodbudile, da se na področju športnega igrišča vendar nekaj premakne. No, upamo, da bojo tudi tale posnetek se kaj ugledali.